Rodovni vrtičkarji poskrbeli za zdravo hrano. Zdravo hrano domačo z roščcem. Ja, to najbolj frišno, kar se jih da dobiti. Povej, kvas naredila, daj malo opiš. So še semenke namočene čez noč, pa zmlete, s čemažem zmešane, z mareticam posute. Ja, ja. Oh, ja, pa in kape enak zanimivo reči, še v mestu se ne vidijo. Kjera se semenčice ste namočila? Ono nisi dala zraven. Ja, takole bomo jedeli v raju. Evo, dober tek.